Jaz, bratje, pa vem za domovino in mi vsi jo slutimo. Kar so nam siloma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno. Tako so osnovnošolci v Volkmerjevem prehodu opomnili na uporniške akcije mladincev proti okupatorju. Prva slovenska uporniška protiokupatorska akcija naj bi se zgodila prav v Mariboru. Kaj o tistem času vedo mladi danes? Zdi se mi prav, da so se končno zoprstavili in da se niso pustili drugim, da delajo, da jim zamejo nekaj, kar je njihovega. Ideja takratnih mladincev naj bi nastala kot revolt ob navdušenju nad Hitlerjevim obiskom. Nekateri starejši se teh številnih zgodb iz zgodovine uživo spominjajo še danes. Bil sem že med tistimi, ko so se udeležili. Na našem območju je bilo tole. In upam, da do kaj takega ne bo več prišlo. En lep primer mladinskega upora, ne? S tem, da kaj jaz vem, upor bi lahko bil tudi danes recimo proti neki amerikanizaciji, pa recimo nekemu globalizaciji. Nekateri mislijo, da se bomo rešili globalizacijo, da bomo ljudem prepovedali priti k nam. Jaz mislim, da je dovolj, da se poskrbimo za lastno istovetnost. Da zgodovina Maribora temeli tudi na tej in drugih junaških zgodbah, je opomnil tudi župan. Na ta način je tudi Slovenija in Maribor, Štajerska, pokazala, da Slovenija ne bo nikoli del Tretjega rajha. Takrat so bili veliki načrti, kako bo področja severno od Save postale del velikega Tretjega rajha. Dosti so delali na tem, ogromno domoljubo Slovencev, duhovnikov, rečemo navadnih ljudi, izselili v Srbijo in Bosno, v državo NDH, vendar se priključitev nikoli ni zgodila. Ravno zaradi upora, ki se je začel v Volkmerjevem prehodu.